jutri naj bi se vrnili nazaj v šole, se veselite? Ja, zelo, ker sem v prvem razredu, tako da ti otroci res potrebujejo. Tako da, me pa tudi, ker to je tak mater po domače. To res. Ja. Če si z otrokom ena na ena, je to čist nekaj drugega. Lahko mu pomagaš. Tukaj pa vse štiri od sebe, pa ni učinka, no. Kaj pa glede koronavirusa, pa vas je kaj strah tega, da bi se ga lahko pa nalezli, mogoče preko? Jaz ne vem. Mislim, da ga lahko dobim v trgovini, lahko gre tukaj eden mimo, pa ne vem. Če upoštevamo vse te ukrepe, mi odrasli recimo to lahko, otrok je treba mečkan bolj še opozarjati, pa to. Jaz mislim, da večje nevarnosti tukaj ni. Aha. Ne pričakujete nobenih težav? Ne. Kaj pa pravite na te težave, ker se nekateri učitelji se upirajo testiranju? Se vam zdi to upravičeno ali nepotrebno? Jaz grem zaradi sebe tudi na testiranje. In včeraj sem nekaj zasledila, da lahko še za PCR damo in če bo to možno, bom rekla, da kar. Jaz sem takega mnenja.